zadnji položaj. Danes smo doživeli njeni krst. Prvič sem ustrelil z raketo, zadeli smo tarču in to smo zelo ponosni. Danes smo v 72. brigadi izvedli zaključno streljanje Support Spike, kjer smo uspešno izstrelili in zadeli vse tri načrtovane tarče. S tem smo potrdili 5A1104, operater protioklepnih sistemov. Zelo sem ponosen na kandidate oziroma sedaj lahko rečem na nove protioklepnike.